Letošnji veseli december je znova zelo pester v sami mestni občini Krško, kajti združili so se številni zavodi, prostovoljne inštitucije, mestna četrt Krško. To pa ne pomeni, da bodo prireditve samo v samem mestnem jedru, kajti tudi po podeželju se marsikaj dogaja. Je pa tako, da v samem starem mestnem jedru je prireditev skoraj vsak dan, tako da lahko obiskovalci izberejo številne prireditve, tako kulturne, tako ustvarjanje, tako koncerte. Tisti glavni dogodki, ki pa bodo, se pa pričnejo že sedaj v soboto. Miklavžev sejem je naš že tradicionalni, osmič bo že potekal, tako da tam je združenih preko 40 različnih ponudnikov, društev. Bo tudi prihod Miklavža, ki ga otroci že težko čakajo, tako da bo tudi to prireditev popestril. Otroci se bodo lahko tudi fotografirali z Miklavžem. Potem v nedeljo organiziramo prižig lučk, to je tudi tradicionalno. Tradicionalni dogodek v sami mestni občini Krško. Letos je novost, da se predstavlja na pobudo občanov pred kulturni dom na ploščad, tako da se obeta tudi pester program, predvsem otroški, ker to je namenjena prireditev družinam, kjer smo v sodelovanju z družbo Kostak nekako želeli popestriti sam prostor, kot tudi program. Program bo zelo pester. Čaka nas Vila Eksena s svojimi superjunaki in potem tudi Vile. Takrat se bo prižgal tudi sama okrasitev mesta in seveda venček, kajti to je prva adventna nedelja. Potem pa nadaljujemo koncert skupino Vzrok, to je zelo priljubljena skupina za mlade in nekako smo jim želeli prisluhniti in upamo na zelo velik obisk. Ponudbo so prilagodili tudi ponudniki, kajti želimo si res enega pestrega dogodka in da bo vsak nekaj našel za sebe. Družba Kostak že 10. leto poskrbi za dodatno okrasitev Krškega v novoletnem času. Pričeli smo z jelko iz plastenk in nekako se je izkazalo, da je to primerna lokacija za okrasitev, ker je vidna iz večjih strani, tako da smo tudi adventni venček pustili na tisti lokaciji, kljub temu, da smo prireditev prižig prazničnih lučk predstavili na trg Matije Gubca. Enostavno je v Zatonu postala premajhna lokacija, tako da bo letos pester program na trgu, upamo na veliko udeležbo občanov, pa tudi drugih Posavcev. Pripravili smo v sodelovanju s CPT Krško in Mestno občino Krško res bogat program, tako da je letos poudarek na vsebini, prišle bodo pravlične vile. Delamo vsi neko novost, nekaj novega dodano vrednost za naše občanke in občane. Zato smo združili z vsemi društvi, javnimi zavodi in institucijami, ki delujejo na področju tovrstnih organizacij, da so združili moči in v ta namen za praznični december predvidevamo v bistvu dosti novosti, predvsem na vsebinskem delu in vesel sem, da bomo to lahko tudi pokazali. Žal nam je vreme malo zagorlo, tako da v bistvu prižig lučk predstavljamo za en dan, se pravi prižig lučk v mestu občine Krško bo 3. decembra ob 17. uri na novi lokaciji na trgu Matije Gubca na Vidmo. Želimo občanom pričarati lep uvodni praznični čas in na ta način tudi vrniti nekaj okolju, v katerem delujemo. Drugi tak večji dogodek je tik pred prazniki v petek 22. decembra. To ravno tako pričnemo tradicionalno s povorko za otroke, ki se bo pričela pri Apolonu. Potem s vsemi temi pravličnimi liki se odpravimo do glavnega odra, kjer bo najprej potekala otroška predstava, potem pa koncert z Mambo Kingsi in potem tudi z eno lokalno domačo glasbeno skupino. In pridite, povabljeni ste že danes, tako da in dajte se občanke in občani presenetiti.